Dušan, še ena nova, liver, kidneys, limf. To se pravi? Ledvica, jetra, kri, pa limfa. To so v bistvu pestile, bom tako povedal, naš sistem v telesu deluje kompleksno. Limfa, jetra, ledvica, kri delujejo skupaj. Limfa čisti jetra. Aha. Jetra, trikrat na dan se skozi jetra obrne kri. To pomeni, če jetra niso čist, če limfa ni čista, ne morejo jetra biti čista. Limfo čistimo ročno, s pitjem vode, raznih zličnih napitkov in hojo. Srce, ki smo prej povedali, ima pumpo. Srce je pumpa, poganja kri. Ja. Limfo moramo mi poganjati. Ko imamo mi limfo čisto, so čista jetra. Ko se tri krikrat prečisti čez jetra na dan, je kri čista, ima dovolj kisika. Vse to pa vpliva na obtočila, kot so ledvica, mehur in pa za odvajanje vode. Super. In je v bistvu kombinacija, je res zopet meda, zelo enostavno, ječmenove trave, te so pa zelene. Ingvarja, kurkume, nima, vseh teh kvalitetnih učinkovin zopet z gobami, hranila morajo biti posod prisotna. Ne moramo ciljati na to, bomo tako, ampak organ, ki je povezan z ostalimi organi, se pravi celostno, to mi je pa všeč. Ja, celostno, ti... celostno je zelo pomembno, ker s tem lahko zaobjamemo kompleten proces, tako kot je prav. Ne? Napačno je svetovanje ljudem, da jemljajo posebej za jetra, posebej za ledvica, posebej za mehur. To je zavajanje, po mojem pojmu, pa tudi je tako. Ker telo je ena kompleksna organizacija, ki želi imeti kompleksno delovanje v sebi. In podpirajo ena drugo. Ker konec koncu vse to, kar je tukaj sestavljeno, je sestavljeno za celostno telo. Samo, da je malo porazdeljeno, sploh v namenu nekih akutnih stanj, da vemo, kaj, kje, kako kombinirati in da lahko te osebi, te duši, lahko takoj in pa hiter pomagamo. Zadeluje zopet zelo hitro, v 10 minutah, zopet je poudarek na 100-procentnem psihičnem stanju, to pomeni protistresnem, na tonusu mišic, pa srcu in ožilju. Zakaj? Vsaka bolezen povzroča strah, povzroča euforijo v telesu. In če mi ta strah ne odmaknemo, ga takoj ne zablokiramo, s tem zmanjšamo tudi bolečinsko delovanje, se vsak počuti bolj korajžno in reče, aha, to pa deluje, to bom pa pozdravil, ker to je od nas odvisno. In pastila se da tako kot vedno, pod jezik, 2 do 4, se poliže, tukaj se spije spet malo več vode, da se ta proces čiščenja hitrej odvija. Ko imamo mi svojo sobo, svoje telo čisto, takrat se začne proces samozdravljanja samo od sebe dogajati. No, jaz sem že čist zdrava. Jaz pokam od zdravja. Hvala ti.